se vidi, da ni več stavke. Lepo zdrav sem skupaj. Kot veste, se prihodnji teden pričenja proračunska razprava. Vlada je predlagala proračunske dokumente, ki pa so po našem mnenju nerealni. To, kar imamo pred sabo, ni niti razvojni, niti protikrizni ali krizni proračun, gre enostavno za nerealni proračun. V naši poslanski skupini resno razmišljamo o tem, oziroma smo v resnih dvomih, ali pri tej razpravi sploh sodelovati. Lahko rečem zdaj po številkah, ki so nerealne, vendar bi bilo preveč. Naj omenim samo, da je vlada popolnoma neustrezno ocenila prilive proračuna, še posebej za naslednje leto. Davek na dodano vrednost ob takšni gospodarski dinamiki in ob takšni rasti oziroma padcu ali stagnaciji domače potrošnje zagotovo ne bo tako, kot ga vlada načrtuje. Vlada načrtuje tudi bistveno povečanje davka na dohodek pravnih oseb. Glede na to, da na drugi strani ni načrtovane kakšne posebne gospodarske rasti, ne vem, od kje bi se potem ti dobički vzeli. Gre enostavno za nek dokument, ki ga Slovenija oziroma ki ga slovenski parlament v času obstoja samostojne Slovenije še nikoli ni videl. Gre enostavno za tako nerealne številke, da je veliko vprašanje, ali je smiselno izgubljati čas z razpravo o njih. Mogoče je slovenski parlament z temi proračunskimi dokumenti dobil na poslanske mize nekaj takšnega, kot so to dobivali poslanci grškega parlamenta v preteklih letih. Ko se je enostavno prikazovalo nerealne številke, se s tem zavajalo domačo javnost in Evropo. In danes celotna Evropa, z izjemo Slovaške, pač rešuje te manipulacije grških vlad v preteklosti. Mi enostavno apeliramo na vlado, naj vzame na znanje kritike, ki jih je bilo veliko. Mi smo verjetno eni od zadnjih, ki jih izrekamo in naj pripravi realne dokumente. Po drugi strani je vlada bistveno nerealno oziroma bistveno mimo dejanskega stanja načrtovala tudi izdatke. Enostavno se tam številke s tem, kar piše tudi v teh pisnih delih dokumentov, ne ujemajo, šlo je za to, da nekako pride skupaj bilanca tega proračuna, brez kakšnega posebnega obzira na to, kakšno je realno stanje. Vlada ob tem najavlja tudi restriktivne ukrepe, ki smo jih Slovenci nazadnje doživeli v 80-ih letih v času Milke Planinc, nekdanje predsednice jugoslovanske vlade, zamrznitev plač, pokojnin, otroških dodatkov. Naše mnenje je, da so ti predlogi nepravični, pa tudi neustrezni. Enostavno je v državi, kjer vlada tržna ekonomija, plača vezana na produktivnost, uvaja tukaj neke administrativne ukrepe, je popoln nesmisel. Tudi pokojnine niso socialni prejemek, niso miloščina vladarja, pokojnine so denar, ki je zaslužen za minulim delom. Jasno je, da mora biti višina pokojnin vezana tudi na splošno ekonomsko stanje v družbi in tudi v Sloveniji od nekdaj tako, ali je vezana na, ali so bile pokojnine vezane na življenjske stroške ali zdaj na rast plač. Ne, to so vse formule, ki so vsaj približno objektivne, ne, niso administrativne. Mogoče je treba poiskati pri pokojninah drugačno formulo, v nobenem primeru pa Slovenska demokratska stranka ne bo pristala na zamrznitev pokojnin. Če gre ekonomiji slabo, potem so tudi plače slabše oziroma se ne dvigajo, ker vsaj v gospodarstvu nikoli ne izplačajo več, kot pa dejansko zaslužijo, ker jim tega nihče ne povrne oziroma jim tega nihče dodatno ne da.
In če so pokojnine vezane na rast plač in če se te ne dvigajo, se tudi pokojnine ne dvigajo. Če je karkoli v teh kriznih situacijah, oziroma če je ta krizna situacija odkrila kakšne napake v formulah, potem naj se te napake odpravijo ali poiščejo ustrezne rešitve. Ne pa posegati po ukrepih, ki se še nikoli v nobeni državi niso obnesli. So samo potisnili spiralo navzdol, kajti bistvo tržne ekonomije je, da tisti, ki več dela, tudi več zasluži. Bistvo poštenega pokojninskega sistema je, da tisti, ki je več plačeval od svoje plače, dobi tudi večjo pokojnino in da se ta nekako drži raven, ki omogoča dostojno preživeti. Torej, Slovenska demokratska stranka teh ukrepov ne bo podprla, še posebej zaradi tega, ker ni bilo nikakršne realne potrebe, da vlada sploh pride v situacijo, da o njih razmišlja. Če bi v zadnjih dveh letih slovenska vlada oziroma vladna koalicija bila pripravljena podpreti vsaj polovico od protikriznih ukrepov, ki jih je predlagala Slovenska demokratska stranka, bi imeli danes bistveno višjo gospodarsko rast, imeli bi tudi bistveno višjo domačo potrošnjo, vse to bi znatno bolj polnilo proračun in nihče ne bi niti razmišljal o ukrepih, ki jih poznamo iz 80-ih let oziroma iz zadnjih let, iz let zadnjih vzdihljajev bivše države. Glede na to, da že dve leti pogrešamo neko konsistentno ekonomsko politiko, bi težko rekli, da smo presenečeni nad stanjem, do katerega smo zdaj prišli in ki ga odraža ravno ta nerealni proračun. Vendar pa opozarjamo na to, da z takšnimi ukrepi Slovenija nikoli ne bo išla iz krize. Pred nami so lokalne volitve, nedeljo se izteka štiriletni mandat. Ko smo pred štirimi leti šli na lokalne volitve, je bila Slovenija ena najbolj cvetočih evropskih držav. Slovenija je rasla za 3 odstotne točke hitreje, kot je bilo takrat povprečje v Evropski uniji, oziroma rasli smo še enkrat hitreje, kot pa je rasla Evropska unija. Danes je praktično po štirih letih celotna Evropska unija iz krize. Beleži zelo pozitivno rast tudi države, ki so naš glavni trgovinski partner, recimo Nemčija, beležijo znatno rast, okrevanje javnih financ, oziroma so v stanju, ko so sanirali nepravilnosti v svojih finančnih oziroma bančnih sistemih. Slovenija še vedno caplja nekje med stagnacijo in recesijo. Naš bančni oziroma finančni sistem je daleč od neke konsolidacije. Banka Slovenije opozarja, da je za največjo državno banko, Novo Ljubljansko banko, potrebno dokapitalizacija v višini 400 milijonov. Te dokapitalizacije vlada nikjer ne predvideva v teh proračunskih dokumentih, ne tako ali drugače. Sploh se v tem času o tem ne govori. Hkrati je ta ista banka odobrila več deset milijonski kredit za projekt, ki tega kredita nikoli ne bo vračal. Takoli drugače bomo vse to pokrili davkoplačevalci preko dokapitalizacije ali bog ne daj že druge sanacije te banke. Nekatere druge banke v delni državni lasti ravnajo enako in namesto, da se vlada igra z nerealnimi številkami v proračunu, naj zamenja vodstvo teh državnih bank in nadzornike, ki mimo grede sami sebi odobravajo kredite, kot je to v primeru Nove kreditne banke Maribor in nadzornikov v tej banki. In na ta način se bo bistveno več dobilo, kot pa z temi nerealnimi planskimi dokumenti priloženi k proračunu. Zdaj, kot drugo temo, bi želel opozoriti na zadevo, ki v tem trenutku razburja veliko večino Slovenk in Slovencev oziroma prebivalcev te države, ki imajo kakršnokoli nepremičnino. Geodetsko upravo Republike Slovenije je poslala na naslove prebivalstva informativni izračun vrednosti nepremičnin. V teh dneh, ko je to ena od glavnih tem, sicer ne odmevotkov v medijih, med ljudmi pa zelo, jaz pravzaprav nisem srečal nikogar, ki je ta izračun dobil in ki bi potrdil, da je vse v redu z njim.
Očitno pa je, da gre za deljeno krivdo. Za del teh napak smo zagotovo krivi sami, oziroma so krivi lastniki teh nepremičnin, vkolikor niso uredili vpisov zemljiške knjige in ostale dokumentacije. Tega je kar precej, to je treba priznati. Je počitno prihajalo tudi do velikih sistemskih napak zaradi napačnih ali pa namerno napačnih precenjenih vhodnih podatkov, ki pa jih je vnašalo uradništvo oziroma za katero je odgovorna vlada oziroma geodetsko upravo Republike Slovenije. Tako so recimo izjemno visoko ocenili kmetijske površine, daleč nad kakšnokoli realno vrednostjo, kar seveda ne more biti slučajno, očitno so bili tukaj sistemsko vnašani nerealni vhodni podatki. Potem so mnogi dobili podatke za nepremičnine, ki jih ne posedujejo. Eden od naših poslancev je recimo dobil obvestilo, da je solastnik stanovanja, drugi solastnik ne bi bila država, ki ga nikoli ni kupil, nikoli ga ni posedoval. Skratka, govorim na podlagi zelo konkretnih primerov, tukaj je prišlo do sistemskih napak in nima smisla, da zdaj te stvari odpravljamo z kilometrskimi vrstami pred okenci geodetskih uprav. Zato smo mi že včeraj preko, oziroma naša poslanska skupina že včeraj pozvala predsednika vlade, naj vlada ponovi vajo. Geodetska uprava Republike Slovenije naj prvič podaljša rok za pripombe. Tisti, ki niso uredili dokumentacije in so sami krivi za nerealne podatke, naj v tem podaljšanem roku seveda to uredijo. Hkrati pa naj geodetska uprava na podlagi teh pripomb, ki jih je na tisoče ali pa na 10 tisoče in ki kažejo na sistemske nepravilnosti tega obračuna, to vajo ponovi in naredi še enkrat te izračune in jih še enkrat pošlje v tem ljudem. Brez tega, da bi vsak posebej to zahteval in da bi se zdaj udušili v administraciji, ki bo ogromno stala in veliko vprašanje, kdaj bo stanje urejeno. Torej gre za pomembno stvar, gre tudi za pomembno stvar z vidika javnih financ, ker je ta operacija vrednotenja nepremičnin ogromno stala. Delno je bila financirana z sredstvi Svetovne banke, vendar pa je veliko vprašanje, kako so bila ta sredstva porabljena, glede na to, kakšen je zdaj končni rezultat, ki ga vsi dobivamo v roke. In čisto v koncu, glede na to, da se izteka tudi volilna kampanja za lokalne volitve, še dva stavka o tem. Slovenska demokratska stranka se je trudila, da bi na teh lokalnih volitvah predlagala kandidate, ki so sposobni in pošteni. Predlagala ali podprla takšne kandidate. V 206 občinah v Sloveniji kandidiramo z listami in kandidati ali z podporami neodvisnim kandidatom kakšnih drugih strank ali list, za katere smo ocenili, da izpolnjujejo ta dva ključna kriterija in za katere smo ocenili, da bodo znali delati v skupno dobro. Volilna kampanja je bila različna, pravzaprav od občine do občine. Na mikronivoju je nemogoče dati neko posplošeno oceno, lahko damo neko oceno za recimo za Ljubljano, kjer sem jaz prvič, odkar sodelujem, v politiki doživel, da je bilo ljudi strah pred temi lokalnimi volitvami. Sam sem bil na stojnici, kjer so se recimo zbirali podpisi za referendum o prostorskem načrtu v Ljubljani. Prihajali so ljudje, ki so rekli, da je dejansko škandal to, kar se dogaja s tem prostorskim načrtom, vendar so se bali podpisati. Rekli so, če jaz to podpišem, gre to v nek računalnik, ne, župan bo to slejko prej dobil in bomo čutili takšno ali drugačno posledico. To je nekaj, kar se ne bi smelo dogajati leta 2010.